Živijo, Aljaž spet z vami in dobrodošli v novi epizodi Lidlove vitalnice. Tokrat sem se z Nastjo odpravila na Dovško babo. Zakaj? Zato, ker beživa iz Megle, ki jo imamo že nekaj dni v dolini. Je pa to zelo popularna destinacija tudi po zimi, ker je primerna tura tudi za turne smučarje. Primerna je pa lihko za družine, z otroci in pa s kakšnim kužkom. Aha, pa razgledi so fenomenalni, komplet na Julijske Alpe in v bistvu na celoten greben dol po Karavankah. Nič, a greva naprej, greva pokazati, kaj se vidi gor. Ajde, greva. Ajde. Kar redo tole danes, a? Vrhunsko. Imam pa nekaj, da bo še popestril to doživetje. Kaj pa? Daj, čakaj. Evo, pa kafe skuhala, pa en smuti za dobro jutro. O, hvala ti. Okay. Čin. Ej, jaz imam tudi nekaj s sabo. Ja, kaj pa? Nikoli na šogano. What? Kje si to potegnila zdaj? Ej, Hudo, daj za dobro šprilike. skrivala, Ja, ne? res. No, današnja tema, oziroma tema današnjega vloga in pa najne debate, danes bi pa jaz rekel, da je čas. Jaz sem lih zadnjič imel tako malo ideje o času in kako ga uporabimo in koliko je v bistvu čas zelo relativen. Ne? Se mi zdi, da danes sva midva si vzela čas, zato da sva šla sem, skuhala kavo, kitava, kako sem zdaj rekel, igrava kitara. Meni se zdi, da danes smo si mi vzela čas za to, da smo prišli sem gor, skuhala kavo, igraš ukulele, pač res uživava life danes, a ne? In se mi zdi, da to je ena stvar, ki je ziher ne bo pozabila in je v bistvu nekaj, kar se spomniš nekoč. In a svoje leto ali pa mesec ali pa na splošno življenje nafilaš polno takih dogodkov, si svoj čas v bistvu ful bolj uporabil, ful imaš več spominov iz tega časa in na koncu pač je več vreden ta čas, oziroma več ti pomeni ta čas. V današnjem svetu se mi zdi, da nas je vedno več, ki nimamo časa, vedno imaš preveč enih stvari za delati in pa nimaš dovolj časa, da bi vse naredil. Ja, ampak v bistvu je to sam izgovor. Ja. V bistvu je life pomemben, da si znaš postaviti prioritete in pa se za vsako stvar, ki je te pri srcu, pa ki ti je vredna, najde čas. Ja. Tako da ja, čas je relativen. Če si vzameš čas za nekaj, ga boš imel. Če pa si ne vzameš časa, pa ga pa nimaš. Pa čas prehiter beži, tako da se mi zdi ful pomemben, da začneš svoje cilje pa želje pa notranje premike uresničevati čim prej. Da ne prestavljaš vse na jutri, ampak da se odločiš pa začneš zdaj. Ja, res je. Ja. In jaz se to zdaj res trudim, res. Je kar eno vodilo v življenju, lahko tole. Ja. Ker če sam čakaš na pravi čas, ta čas nikoli ne bo prišel, ker vedno samo odlagaš na drug čas. Tako da, ja. Kako so pametna. Modrosti, hribovske modrosti. A veš, zakaj meni fajn v hribe hoditi? Zato, ker dobro ješ pol gor, pa kafe piješ. Ne, zato, ker tule gor si tako daleč stran od vseh skrbi pa problemov. In samo opazuješ
tako pač, res vidiš, kaj je v življenju pomemben. Tle pozabiš na une skrbi, tako, res. Ja. Ustaviš se, kakor da bi se čas ustavil, ker si v bistvu toliko umaknjen od vsega in vidiš samo te pomembne stvari. Ni unih drobnarij, ni unga, ki loviš življenje, ampak dejansko se kle ustaviš in je samo tako, wow. Ja. Veš, kaj pa jaz? Zato tudi načeloma večinoma obiskujem višje hribe in pač bolj prepadne in tako. Zato, ker dobiš občutek, koliko si majhen. Koliko si majhen in koliko so tvoji problemi dejansko majhni. In te da malo prizemlji, da v bistvu nič, kar se ti zdi zdaj, da je in sploh grozen, je toliko majhen problem, majhna zadeva, da ni vredno pač. Se meni je to zanimivo, da si delaš preglavice zaradi ene stvari, zaradi neke malenkosti. Ampak če si daš tako v glavo, ok, če živim samo še 3 dni, koliko je zdaj ta stvar relevantna? In čist skozi eno drugo perspektivo pogledaš na problem in se mi zdi, da če bi vsi tako razmišljali, prvič bi se manj sekirali, drugič bi pa znali biti malo bolj človeški, en do drugega. Ja. Ker tako pa smo skozi ego, jaz moram čim hitreje narediti, meni se umakam, jaz sem na prvem mestu in skozi pač Jaz nimam tišimo. časa. Ja, jaz nimam časa. Ja. Če pa res znal ceniti svoj čas, za res, da veš, da so ti štete minute, pismo, da čist drugače bi živeli. Res je. In ko naju ne bo, stala bo duša, ne telo. Zdaj pa nazaj dol v meglo, ampak bilo je fleten. Za še več takšnih vsebin se ne pozabite naročiti na Lidlov YouTube kanal in pa vsekakor si ne pozabite vzeti časa za stvari in ljudi, ki vam polnijo življenje. Se vidimo naslednji mesec. Čau!